V času, ki ga je bil določil Gospod, je Sara rodila sina. Oče ga je imenoval Izak. Sara se ga je zelo razveselila. Ko je bil Izak star 8 dni, so ga obrezali, kakor je bil Bog ukazal. Medtem se je pomikal Abraham s čredami in šotori po deželi, ki jo je bil Bog obljubil njegovim potomcem. Abraham, Abraham. Tukaj sem, Gospod. Izak je dorasel. Vzemi svojega edinca, ki ga imaš rad, in mi ga daj kot žgalno daritev na gori, ki ti jo bom pokazal. Opravil bom daritev, moj Gospod. Na vse zgodaj Abraham vstane in osedla osla. Zbudi 2 hlapca in Izaka, nacepi drv za daritev in krene na pot v kraj, kamor mu je bil Gospod naročil. Hlapca, ostanite z oslom tukaj. Z dečkom stopim naprej in pomolim. Potem se vrneva. Izak, vzemi drva za žgalno daritev. Jaz vzamem ogenj in nož. Oče, Moj sin, imava ogenj in kurjavo. Kje pa je jagnje za daritev? za daritev bo že Bog poskrbel, sin moj. Ko prideta na kraj, v katerem je bil Bog govoril, postavi Abraham oltar. Nanj naloži drva, zveže sina in ga položi na les na oltarju. Abraham že stegne roko in prime nož, da bi daroval sina. Abraham, Abraham, Tukaj sem. ne steguj roke proti svojemu sinu in ne stori mu nič hudega, kaj ti, Gospod, zdaj ve, da ga ubogaš. Sina edinca bi žrtvoval zanj. Drugo daritev izberi, ukazuje Gospod. Bogu bodi hvala. Glej no, oven se je z rogovi zapletel v grmovje. Ovna bom daroval Bogu kot žgalno daritev namesto sina. Ker si to storil in nisi odrekel daritve sina edinca, te bom obilno blagoslovil, je rekel Gospod. Storil bom, da bo tvojih potomcev kakor zvezd na nebu in peska na morskem obrežju. V tvojih potomcih naj bodo blagoslovljeni vsi narodi zemlje, ker si me ubogal. Ko je Izak izpolnil 40 let, je vzel Rebeko za ženo. Doma je bila v Haranu. Od tam je Abraham že zdavnaj odšel na Božje povelje. Bog dopusti, da Izak in Rebeka 20 let čakata na potomca. Izak moli za Rebeko. Ko pride čas, Rebeka rodi dvojčka. Najprej Ezava, potem Jakoba. Oba zrasteta. Ezav postane lovec, saj krepak, in se največ mudi na polju. Jakob pa se drži bolj doma. Nekega dne pride Ezav ves izčrpan in lačen s polja. Hudo sem lačen, daj mi malo leče, Jakob. Prej mi prodaj prvenstvo. Od lakote se mi megli pred očmi, kaj mi bo prvenstvo. Dam ti
ampak takoj prisezi. Prisežem, da ti prodam prvenstvo. Jaz pa ti dam kruha in leče. Jej in pi, brat moj, drugorojeni. Ezavu je pozneje postalo žal, da je prodal prvenstvo. Zasovražil je brata Jakoba in ga hotel ubiti. Zato je Jakob izginil iz Beršebe in pobegnil pred bratom. Ko je Jakob bežal proti Haranu, je prišel na kraj, kjer je hotel prenočiti, zakaj sonce je že zašlo. Vzel je kamen, si ga dal pod glavo in zaspal. Jakob v spanju zagleda lestev, ki stoji na zemlji in sega do neba. Jakob v spanju zagleda lestev, ki stoji na zemlji in sega do neba. Jaz sem Gospod, Bog Abrahamov in Bog Izakov. Zemljo, na kateri ležiš, bom dal tebi in tvojim potomcem. Tvojih potomcev bo toliko, kolikor je prahu na zemlji. Razširil se boš proti zahodu in vzhodu, severu in jugu. V tvojih potomcih bodo blagoslovljeni vsi narodi na zemlji. S teboj bom, varoval te bom, kamorkoli pojdeš, te pripeljem nazaj v to deželo. Ne zapustim te, ampak izpolnim, kar sem ti obljubil. Zares, Gospod je na tem kraju. Jaz pa nisem vedel. O, kako svet je ta kraj. Tu je hiša Božja in tu so vrata nebeška.